Strelska zveza Slovenije je organizacijo četrtega kroga slovenskih strelskih lig zaupala strelskemu društvu Kovinar. V Ormožu se je na tem tekmovanju v streljanju z ročno pištolo zelo izkazala ekipa strelskega kluba Ptuj. Pokal Strelske zveze Slovenije v streljanju z ročno puško in pištolo v prvi državni ligi se je odvil v športni dvorani Hardek. Četrti turnir sezone 2023-2024 je v Ormož na strelsko linijo pripeljal v prvi A ligi v streljanju z ročno pištolo večino najboljših slovenskih strelcev in strelk. 36 tekmovalcev je tvorilo 12 ekip, ki so se borile za ekipno zmago. Po 180 odstreljenih krogih vsake ekipe je tretje mesto z nastreljenimi 1652 krogi zasedlo strelsko društvo Marok Sevnica, drugo mesto z nastreljenimi 1654 krogi strelsko društvo Gorenja Vas in prvo mesto z nastreljenimi 1666 krogi strelski klub Ptuj. Za slednjega so zmago pristreljali Sašo Stojak s 567 krogi, Majda Rošl s 555 krogi in Matija Potočnik s 544 krogi. Po ekipnem delu je sledilo še finale osmih najboljših posameznikov. V tem delu je bil najbolj zbran in natančen za zmago Jože Čeber, medtem ko je Ptujčan Sašo Stojak osvojil tretje mesto.